Spoštovani gospod predsednik, spoštovani gospod župan, prvo vesel sem vas, ko ste prišli, ste vzeli čas. Mislim, da to veselje delijo tudi mnogi, ki smo danes na tej spominski maši za ubite žrtve, ki jih je toliko in preštevila, kot lahko rečemo, in nas to zelo globoko rani in pa žalosti. Spoštovani župnik, dragi duhovniki, dragi vsi, ki ste tukaj danes. 70 let, ko se veselimo, da je mir, da je nastopila svoboda, rečemo, to končano vojno so se mnogi veselili, pravzaprav vsi, tudi nekatere je konec vojne potegnilo v strašno razočaranje, predvsem pa strahotno trpljenje, ki se je vleklo iz leta v leta. Posebej zaradi tega, kot vemo, da ni bilo doma več gospodarjev, so skoraj tukaj v Evropi še prav posebej bili pokojni, zverinsko umorjeni po vojni. Mnogi sinov, očetov, bratov, sester, pa tudi mnogih drugih mater in otrok. Se spominjam, oziroma se ne morem spominjati tega, ker sem imel takrat še vedno leto pa pol star, ampak po pogovori in ko so mi pripovedovali domači, da smo bili tudi mi, naša družina, določeni za to, da bi odšli torej čez mejo in se tako rešili življenje, ali pa ostali, kot so mnogo ostali. Ko sem bil župnik v Tržiču, so mi pripovedovali, kako je tisti tunel bil poln beguncev s konji, ki smo tudi s konji šli, v begunstvo iz Ovarca in kako so iz obeh strani zaprli tunel in noter so umrli od lakote in od vsega drugega. In po 10 letih so vrli čistili ta, gotovo zastražen iz obeh strani, čistili ta tunel s kostmi, odrežvali ljudi, otrok, žena. Tudi sam bi bil lahko deležen tega, da me ne bi bilo več, toda Bog je hotel drugače. In vedno bolj, čim sem starejši, vedno bolj se spomnim, kako je Bog dober, da je odanil nekateri ljudi, ki so priče. In hvala Bogu za te priče. Te priče so morali dolgo časa močati. Torej mi, ki smo šli v begunstvo, se nam je na poti tukaj izrodil dol, pa je ostal in iz dne nobenega razloga ni imel, da ne bi šel več naprej, ne bi šel več naprej cel dan. Torej od zjutraj do večera in tako so vsi že šli naprej, jasno proti Tržiču, ekranju Tržiču in se potem čez Ljubelj vrnili ali pa vračali v tisti osvobojeni kraj, ki so tako tako želeli, da bo to kraj njihove rešitve. Toda žal tega ni bilo. Ne bomo zdaj, vemo, v knjigah je napisano, ali Bogu tudi za te priče, ki so zapisali mnoge, mnoge izkušnje in mnoga žalostna dejstva, ki so jih morali doživeti, pretrpeti naši ljudje, naši starši, naše družine, naše mame. Spomnim se, kako so v naših dni hodile po vojni v črno oblečene vdove z 2, 3 otroki, 4 otroki same. In kako so, ko so me srečali, tudi smo bili že malo večji, pa so to nas ljudje pozdravljali, pa so rekli, ti ubogi otroci. In sem se sprašal, kako ubogi. Vsi praktično imamo vse, je mama in mama je bila tudi za očeta nadomestila. In mi smo bili srečni in smo lepo doživljali svojo mladost. Vam povem, nič obremenjeni s tem, kar je mnoge, mnoge zelo obremenjevalo.
stara mama moja je toliko krat jokala, ti nedolžne otroke, moje otroke, so pobili, ampak mama naša nikoli je nisem slišal, da bi kaj tazla rekla ali jokala, to je tudi jokala, smo slišali, Bog govori se vse solze z naše oči, ampak priču nas otrok tega ni storila, se zdržala in se mi prav hvaležen, da je tako korajžno in moško prenašala tudi ta huda trpljenja, ki so sledile o osvoboditvi ali končalu vojne. 70 let je že ena doba, vendar za nas zgleda mnogokrat premajhna doba ali premalo oddaljena od tistega, kar se je dogajalo. Vendar ob današnji Božji besedi bomo dvignili svoj pogled in svojo žalost in odolažili svojo žalost in bolečino v njem, ki nas ima rad, torej v Bogu. Bog je tisti, od katerega je vse in ki je tudi to dopustil. In danes nimamo več tistega, rekli, deljenja med naše in vaše. Enkrat se spomnim, ko sem bil župnik v Tržiču, pa je rekel, en, ki je bil šef komunale, se je gospod tisti pa vaš, se rekel, kako vaš? Se ste vi tudi naši, se smo vsi naši. In dejansko smo vsi, vsi smo otroci nebeškega očeta. In povem, da tisti, ki so bili prisiljeni v to, da delajo take hude grozodejstva, zločine, so zelo, zelo trpeli. Mnogi poznamo tudi njihove žalostne zgodbe. Trpeli zaradi tega, ker človek ni žival. Človek ima vest in te ljudje so imeli tudi vest. In so, lahko rekli, večje žrtve od tisti, ki so pokojni. Zato je prav, da se ob tem, kakor je župnik lepo napovedal, zakaj smo zbrani, zakaj smo dobili ta vabila, da se spominjamo teh žrtev, ne samo pri nas, ne samo, da rote, so prav poseben kraj, kjer bi zadnjič, ko je bila 70 let, so smo slišali imena, ker človeka pretrese, koliko teh imen, mož in otrok, žena, in ki so pokojni, ki so morali dati svoje življenje za to, da se je uresničila revolucija, ampak ta 70-letnica in to praznovanje nas pravzaprav vabi naprej. Na te svoje oči duhovne dvigamo k nebeškemu očetu in kako nas on tolaži in vabi v sebi. Kako so bile naše cerkve polne po vojni? Spomnim se v postu, križev pot, polna cerkev, navadno petek, ko petek je križev pot in koliko ljudi, kako so peli in molili in nedeljske maše, kako so bile obiskane in kako je bilo nekaj lepega. To je bilo vedno veliko kulturno in versko doživetje, petje, poslušanje Božje besede, in tam sem še kot otrok se čutil, da sem doma. Popolnoma vesel, da pripadam tej lepi družini osvojenih Božjih otrok. In ko je naša mama večkrat dobila je obisk iz Ljubljane, ker jo je zobozdravnik, ki je po vojni jasno, tako kot smo danes slišali v Evangeliju, trda beseda Božjo ni poslušal več, ni rad poslušal in je rekel, kako zdaj vi, če so vam moža ubili, če morate zdaj sami prestajati toliko hudega na kmetiji brez sile moških, ki so bili še zdravi, tudi stric ubiti, pa še druga dva strica, in posebno hodite še hmaš, pa še verjamete. In mama je rekla, to je še edino, kar me dviga in me tolaži, in kjer dobivam vedno z novih moči. In je šla. Takrat, ko so prišli enkrat v nedeljo, je ravno pred mašo, je bil on mož pa žena, in je rekel, jaz smo prišli na obisk, je rekla, prav, sam jaz jim zdaj
teh maši, pridite po maši. Tako smo doživljali to bližino in lepoto Boga, ki je tisti, ki nam je blizu in nam vedno pomaga. Torej smo zbrani pri Jezusovi daritvi danes, gotovo, da smo trpljeni toliko nedolžnih ljudi, katerih je življenje prezgodje ugasnilo, še vedno spominjalo. In to je spomin na vse te žrtve. Te temine osvetljuje sam Jezus, nedolžen Božji sin. Kdo je bil bolj nedolžen, kakor je bil Jezus? A on je na križu molil za vse tiste, ki so ga križali. Desnemu razbojniku, ki ga je sramotil, pa posmeje rekel, spomni se me, je obljubil raj. Je rekel, z menoj boš tam. In se je vživel rabljive besede, ko so ga sramotili, rabli, ki so ga križali. In molil za njih, oče, odpusti jim, saj ne vedo, kaj delajo. In tako je vse povabil v kraljestvo svojega očeta. Tako lahko tudi mi danes rečemo, oče, odpusti. Ko sem imel prvič spominsko mašo ob postavitvi obeležja v Logarcu s imeni tudi mojega očeta, mi je tako jasno prišlo. Ampak to je bil, kot lahko rekli, na vdih od zgore, če bi zdaj svečal tistega človeka, ki je mojega ata ubil, ga bi ubil. In bi rekel, vse odpuščam, nisem nič jaz. Vem, da si to moral narediti, da se je to tako naredilo, da se takrat morda bi tudi prepričal to, da je prav. Ampak zdaj Bog vse poneha, vse poravna. Zato danes se molimo za vse žrtve totalitarnih režimov. Naši mučenci so z molitvijo na ustih odšli v svoj zadnji boj, ki je bil odločilen za njih, da so dosegli venec slave. Z Božjo Marijino pomočjo so zmagali. Slišali smo in videli predvsem rožne vence, cele kupe rožnih vencev in zato so gotovo imeli edino uteho, edino pomoč, edino tolažbo v Bogu in z molitvijo na ustih odpuščali v srcu, ki so odšli v večnost. Zato bomo priporočili Božjemu usmiljenju vse tiste, ki so hitro, prehitro umrli, so nas zapustili, ampak so še vedno z nami, predvsem pa tudi za tiste, ki so se pregrešili nad njihovim življenjem. Naj zaslišijo usmiljeni glas Božjega zdravnika in se uklenijo njegove rešilne roke, ki jim jo Bog ponuja po cerkvi. Amen.